Teka 13. študentska delovna brigada, izbrali ste Žužemberk, zakaj? V bistvu imamo več kriterijev, po katerih se odločamo za samo lokacijo izvedbe študentske delovne brigade. Ta ponavadi ali je občina demografsko ogrožena, ali se nahaja v nekem razvoju, bom rekel, ali pa so prizadele kakšne naravne katastrofe. Letošnja študentska delovna brigada se pač na podlagi razvoja, v bistvu Žužemberk se nekako razvija turistično, tako da predvsem zaradi tega smo se odločili za to občino, tudi predvsem zaradi samih delovišč, recimo kot je Rimska cesta oziroma Rimska pot in pa obnova samega gradu. Imate 4 delovne skupine, katere so? V bistvu so na nek način 4 oziroma 3, zdaj so sedaj združeni. Ena delovna skupina je, kot sem že prej omenil, na Rimske cesti oziroma na Rimski poti. Ena je v neposredni bližini gradu oziroma spodne strani, kjer se stopnice spenjajo, in pa ena v sosednji vasi, in sicer vasi Hinje, 15 km daljeno pokopališče, ker čistimo tudi v bistvu okolico tega pokopališča. Zakaj si se udeležila študentske delovne brigade in kakrat si že bila na študentske delovni brigade? S prijatelji smo iskali, da bi nekaj delali po letku prostovoljno. Je najdolih na internet to, da je študentska delovna brigada, pa so se prijavljene. Pa kako ti je všeč, je pravi brigadirski duh? Ja, vse vidite, kako je, ne? Tako skupinsko, ne, delo in ja, 7-8 ur na dan. Kako pa poteka delo, kakšno delovišče? Delovišče? Ja, mi imamo blatno, drugač predvsem, pa gost podiramo, Rimsko cesto delamo. Kaj pa do zdaj, kjer trenutek ti je bil najbolj všeč na brigadi? Pa ne vem, to moraš še malo počakati, ne vem. Zdaj še vzbiram tise. Brane, ti si že na 13. študentski delovni brigadi, kaj je tisto, kaj te vedno znova pritegne nazaj? Se pravim, pomoč ljudem je sigurno glavni faktor, je pa tudi zabava, ne? Izpoznavanje novih ljudi, tako domačinov kot brigadirjev. Ne? Kako pa letos poteka brigada? Se ti zdi, da ima tisti pravi brigadirski duh, tako kot vsako leto? Seveda, se vedno imajo, ne? Zdaj, kaj pa ne. Kaj pa je tisto, kar ti je v vseh teh 13 letih ostalo najbolj v spominu? Kaj je tisto, kar se vedno prvo spomniš na brigadi? Na smejanih obrazov domačinov, ki so veseli, ko mi opravimo svoje delo in jim pomagamo. Kaj pa je letos, kako do zdaj poteka? Kaj je bil tisti trenutek, ki ti je do zdaj na letošnji brigadi najbolj se vtisnil v spomin? Ko sem tebe zagledal. Vidim, da delate pri gradu Žužemberk. Kakšno delovišče je? Pa naporno je, ampak je pa zanimivo sreča, da ni sonce. Saj, če je bilo sonce, je bilo tu kar peklenska vročina, tako da po eni strani smo zadovoljni, da je vreme malo bolj slabo. No. Si že tretjič na študentski delovni brigadi. Zakaj si se udeležila? Zakaj prihajaš vsako leto? Vsako leto prihajam zato, ker ko sem se udeležila prvič, je bilo ful fajn. In zato se rada vračam, da pomagam ljudem, ki potrebujejo našo pomoč in da ohranjamo to brigadirstvo v nas. Pa je na tej pravi brigadirski duh? Ja, jaz. Mogoče se še bo to malo razvilo, ker se malo generacija menjala, ker je dosti novih letos, ampak mislim, da tako vsako leto bo tudi letos na koncu. Pa če jih primerjaš med sabo, če se to sploh da, katera je bila do zdaj tep najboljša? Vsaka ti ostane posebej v spominu, ampak meni osebno je prva v Vipavi najljubša. Kako pa si zadovoljna z moškimi predstavniki, so pridni, delajo? Delovni so vsekakor, vsak za svojimi najboljšimi močmi pripomore k skupnemu delu. Ja, to je to. Ajde, idi.